so pol veseli so biti, ne, tele zmagi v Murski Soboti, pa v vašem prvem prvoligaškem golu za Maribor. Ja, itak veseli za zmago, vesel sem za gol, ampak ni dosti časa za to, tako je že druga tekma zdaj, tako da poteka bolj priprave za to naslednjo tekmo. Samo veselje, tudi dodatno samozavest, glede na to, da v zadnjem času niste bili abonirani na prvo enajsterico. Dobro, itak tudi malo si dvigne samozavest s tem, ampak mislim, da s tem nimam nekega problema, tako da delati naprej in zadeti še na naslednji tekmi, če se da. Zdaj tabor vam je v jeseni kar nekaj težav povzročil, tudi na tej tekmi, ki ste dobili v Ljudskem vrtu, kako se je gledalo? Ja, se zavedamo, da bo to ena težka tekma, ampak če bomo, mislim, vem, da bomo upoštevali zahteve trenerja, in odgarali tekmo in pristop bo pravi, tako da sem prepričan, da bomo odigrali še eno dobro tekmo. Je kaj za vas mogoče vseeno poseben motiv, ker tabor je lani dodatnih kvalifikacij vendarle izločil nekoč vašo Gorico, pa mogoče neka priložnost za maščevanje? Ma, nisem razmišljal dosti o temu, ampak mislim, v tekmo bom šel kot v vsako 100% in ni zdaj nekega takega pritiska z te strani. Je kaj manjšega pritiska po dveh derbih, tale tekmo vseeno ni derbi? Pa pritisk, ta pozitivno pritisk je vedno, ne, da probaš dati čim več, da daš vse, da zmagaš tekmo, ampak vse, ko pravim, pristop mora biti, kot je bil na teh dveh, še boljši in če bo tak, bomo tekmo zmagali. Je motivacija kaj večja zdaj kot v Olimpija Kisna, si se približila eno točko za ostanka? No, mi se ne obremenjujemo z drugimi, mi gledamo nase, da bomo mi dali vse, da bomo mi naredili tako, kot je treba stvar, tako da motivacija pa je vedno na visokem nivoju. Ne. Kakšna je procedura, ko nogometaš Maribora zabije prvi prvenstveni gol, se mora kaj počastiti, je bilo kaj takega? Dobro, to bo še prišlo, zdaj ni še časa, ki so tako toliko tekem, ampak ja, imamo tudi to. Ja. Drgumljače potek mi je dejal, da morate še delati, da dosti dela z vami, glede, da ste še bolj aktivni, da napadate prostor. Kje vi vidite še možnost za napredek pri vaši igri? Ne, itak, trener mi je tudi dosti zahtev pokazal, dosti zahtev dal, ki jih prej nisem delal, ki jih zdaj moram, da sem boljši, da bom boljši. In če bom delal to, sem prepričan, da bom tudi začel zadevati, pa da bo tudi statistika malo boljša. Kjer požavam, mogoče najbolj ustreza, zdaj malo ste na krilu, malo... Ma, vseeno mi je. Na vsakem so drugačne zahteve, so podobne, ampak ki jih moraš narediti, ki moraš oddelati tekmo, tako da mi je vseeno. Mi ti se zahvalili primorskemu kolegu za asistenco? Ja, itak, top podaja. Če to hvalimo do Murske Sobote, mi nimo kar nekaj časa, verjetno na nov gol ne bomo čakali tako dolgo. Verjetno, da ne, ja. Bom že jutri po moje poskrbel, da ne. Kako ste se vi soočali s tem, da ste začeli sezono kot začetni enajsterici, potem ste malo padali, potem ste malo ne igrali, potem ste bili malo spet joker, zdaj spet malo več minut. Kako je to pri vas v glavi, kako je s tem soočati? Pa to je nogomet, kaj treniraš, probaš dati vsak trening vse od sebe in trener se odloči za tako kot ve, da je prav. Zdaj, če sem jaz izbira ali ne, če kdo drugi, če pol pridem notri, ni važno, vedno moraš dati vse od sebe in trenirati naprej in se boriti za minute.